Ne sem stolov. Spoštovani predsednik Državnega zbora, magister Dejan Židan, prvi predsednik Republike Slovenije, gospod Milan Kučan, spoštovani ministri, poslanci, bivši delegati, vsi vabljeni, vsi gostje, dobrodošli v Muzeju novejše zgodovine Slovenije. Težko je strniti v enem stavku občutke, da je dvorana tako polna in da vas je tako veliko še na drugi strani. Ta dogodek je, vabilo na ta dogodek je prišlo pred kakšnim mesecem in moram reči, da se zahvaljujem socialnim demokratom, da so pri oblikovanju dogodka povabili muzej zraven, namreč Muzej novejše zgodovine Slovenije je muzej, ki se ukvarja z 20. stoletjem, z našo nacionalno zgodovino in ne vidim bolj primernega prostora, kjer bi dejansko ta dogodek se danes tudi zgodil. Leto 2020 je leto okroglih obletnic in v Muzeju novejše zgodovine Slovenije jih bomo obeležili kar nekaj. Začeli bomo stoletnico požiga Narodnega doma, obletnico druge svetovne vojne, posebna razstava bo ob obletnici Titove smrti in seveda več razstav in dogodkov bo letos namenjenih letu 1990. To so pomembni dogodki, ki so se zvrstili na poti k osamosvojitvi in demokratizaciji slovenske države. Torej, kot rečeno, sledilo bo v toku celega leta več predavanj, obenem pa želimo v muzeju obogatiti tudi naše zbirke. In že danes vas vseh, vse goste vabimo, da se nam pridružijo v toku leta v dopolnjevanju naše zbirke o demokratizaciji in osamosvojitvi Slovenije, tako svojimi zgodbami, kot tudi osebnimi predmeti. Namreč naša zbirka je živa zbirka in želimo, da vključuje spomine, ki imajo nacionalno vrednost. Naj poudarim, da bo
v letošnjem letu v sodelovanju s socialnimi demokrati izšel tudi zbornik, ki bo opisal dogodke in bil sam dokument časa o osamosvajanju Slovenije ter prehojeni poti do samostojnosti. K besedi vabim tudi predsednika stranke, prosim. Tovarišice, tovariši, spoštovane gospe, spoštovani gospodje, dovolite, da v imenu vseh nas res iskreno pozdravim vse delegatke in delegate 14. kongresa Zveze komunistov Jugoslavije, ki ste tu med nami. Mi se zavedamo, da samostojna slovenska država ni produkt enkratnega dogodka. Bilo je mnogo korakov, mnogo pomembnih korakov, eden najpomembnejših korakov pa je bil odhod slovenske delegacije iz Beograda. In ne samo, da je bil to strateško premišljen, usodno, pozitiven za slovensko državo. Ta korak je od vas, ki ste danes tukaj prisotni in tudi žal tistih, ki jih ni več med nami, terjal tudi veliko osebnega poguma. Ni šlo samo za besede, šlo je za posledice dejanj, šlo je tudi za grožnje, ki ste jih doživljali, te grožnje so bile zelo velike, zelo trde, vendar ste zmogli narediti to, kar je Slovenija potrebovala. Naša naloga, tovarišice in tovariši, gospe in gospodje, je pa dosti enostavna. Mi kot socialni demokrati ne bomo dovolili revidiranja zgodovine. Ne bomo dovolili revidiranja zgodovine zato, ker je to zgodovina, na katero smo in moramo biti ponosni. In ker ta zgodovina je tudi temelj tega, da se ohranjamo kot narod in da se razvijamo kot država. In dajem vam zagotovilo, vsem vam, nekdanje delegatke in delegati, da tudi naprej računajte in lahko računate na takšno držo socialnih demokratov. Hvala vam. Hvala. Z nami so danes, in jih bom nehitro tudi predstavila, dr. Lev Kreft, dr. Janez Kocijančič, Milan Kučan, Sonja Lokar, dr. Ciril Ribičič, dr. Božo Repe in Drago Balažič. Preden nadaljujemo z simpozijem, pa predlagam, da si najprej ogledamo čisto kratek insert iz oddaje Utrip, ki je bila predvajana 27. januarja 1990, oddajo, ki jo je takrat vodila Lidija Hren. Za posnetek se lepo zahvaljujem RTV Sloveniji. Prosim. Je Jugoslavijo ta teden res zajel vrtinec vzhodnoevropskih političnih preobratov, kot piše tuji tisk? So ti majhni palčki iz Sneguljčice, kot je slovenske delegate neokusno predstavila beograjska televizija, vendarle sprožili še kaj drugega, kot morda delno očiščenje samozadostne in represivne partijske oblasti in torej razcep na bolševiški in demokratični del? La verità è che da parte occidentale si è lasciata una ambiguità facendo finta di credere allo scontro fra le nazionalità jugoslave, mentre la sostanza è da sempre uno scontro fra progressisti e conservatori. La posizione dei comunisti sloveni è una posizione che merita il più grande rispetto e sostegno, perché mi pare parte dalla consapevolezza di una radicale, coraggiosa necessità di riforma come condizione per evitare alla Jugoslavia rotture traumatiche come quelle che hanno investito altri paesi socialisti dell'est europeo negli ultimi mesi. Za nas, delegate 14. vanrednog kongresa iz Slovenije, ovaj vanredni kongres približio se kraju. In po hrvaškem predlogu po prekinitvi kongresa. Da u ovakvoj situaciji kongres prekine sa radom. Na zaprti seji obeh predsedstev, partijskega in kongresnega, je Milošević najprej vztrajal pri svojem prvotnem predlogu o nadaljevanju kongresa, nato je pristal, da bi le volitve opravili kasneje, na koncu pa je bil stisnjen v zid.
Tudi hrvaška, bosansko-hercegovska in makedonska delegacija so namreč zagrozile z odhodom, če ne bo kongres prekinjen. In tudi vojska mu je obrnila hrbet. In vse to je bilo dogovorjeno na ločenih sestankih republiških delegacij, torej vendarle zvezi zvez, samo nekaj ur po glasovanju za enotno jugoslovansko partijo. Odvajanje slovenskih reformista vjerojatno će slijediti i neke druge republike. Srpski konzervativni komunisti ostali su tako suočeni sami sa sobom. Slovenski komunisti so se iz Beograda vrnili tudi z ogromnim političnim kapitalom pred volitvami. Ja, edin pravilno so naredili. Edin pravilno, mislim, da jih vsi podpiramo v tem. Karizmatski konzervativni vođa Srbije u prevelikoj želji da slomi reformiste uspije postići samo raspad Saveza komunista, kojeg je međutim želio učiniti jačim i centralističkijim. Je torej Jugoslavijo ta teden res zajel vrtinec demokratičnih preobratov, ali bo njihove nastavke tokrat še moč zadušiti? Ali bo... Hvala. Hvala seveda še enkrat RTV-ju, da nam je ta posnetek tudi posodila. Opravičujem se za tiste dele, kjer ni podnapisov, ampak 30 let nazaj ni bilo podnapisov, tako da je ostal kot dokument časa. Začela bi samo z enim vprašanjem in s tem tudi odprla današnji razgovor. Zgodovinari vedno vidimo dogodke svoje perspektive in skozi metodologijo ustne zgodovine zelo radi ljudi sprašujemo, predvsem akterje, torej politike, o dogodkih, ki so se zgodili. Spomin je seveda tudi variabilen, nikoli se istih dogodkov ne bomo spominjali v času enako, vedno zavisi od kontekstualizacije in situacije. Ampak zanimivo je dejansko, da poleg naših današnjih gostov je tudi voditelj današnjega omizja bil takrat prisoten 30 let nazaj, če se ne motim, ne na glavnem podiumu, ampak v kleti, ne, Drago? Kako je bilo spremljati te dogodke kot novinar iz druge perspektive in na kakšen način se je te dogodke dejansko iz novinarskega zornega kota razumelo takrat? Hvala. Hvala za besedo in tudi z moje strani lep pozdrav vsem skupaj. Kako je bilo spremljati težko. Jaz se spomnim, da smo na radiju, jaz sem bil takrat novinar Radija Ljubljana takratnega, da smo velik del teh razprav neposredno prenašali, ne, in tako kot ste omenili, ne, takrat ni bilo prevodov, ne, to je šlo vse v srbo-hrvaščini ven, tudi tisti daljši posnetki in tako naprej. Mi smo bili zaprti spodaj v kleti, smo imeli neke svoje prostore, tako da smo imeli pravzaprav zelo malo stikov s samimi delegati in tudi z ostalimi kolegi, ki so bili. Bilo je pa sicer tako, čutila se seveda napetost, se ta napetost ni nastala takrat na tem 14. kongresu, se je vlekla že od nekaj let nazaj, ne. Sam vem, ker sem bil prej še dopisnik tudi v Beogradu, da je bila to nacionalistična histerija, lahko rečem, na ulicah, ne, z tistimi mitingi in z dogajanjem naroda, pa seveda tudi v srpskih medijih, ne. Tako da je bilo ta zadeva, ta 14. kongres je bil potem samo nadaljevanje, nek vrhunec vseh tistih bitk in sporov, ki so se odvijale tudi sicer na številnih sejah, rednih, izrednih, mnoge so se zavlekle v pozne nočne ure, skratka v zraku je bilo nek tak občutek nekih izrednih razmer. No, ampak ne bi jaz morda o tem, mislim, da bo vendarle bolje, če o tem spregovorijo tisti, ki so v tem, bom rekel, aktivno sodelovali. Jaz sem to pač spremljal z neke distance, tako kot novinar. Moram pa reči, preden jim dam besedo, no, da je bilo pa to obdobje zadnjih let, zadnjih 80-ih oziroma v 80-ih letih, zadnji del tega desetletja, da je bilo to morda za novinarje nas v Sloveniji, pa rekel bi morda tudi na Hrvaškem, eno boljših obdobij, eno lepših obdobij, ne zaradi tega, kar se je dogajalo, ampak zaradi tega, ker mislim, da nikoli prej, pa žal tudi ne pozneje, to polje svobode za novinarstvo ni bilo tako široko, kot je bilo takrat. Zdi se mi, da smo takrat novinarji, tisti, ki so hoteli, smo hoteli, kakorkoli, dejansko lahko bili odvisni izključno od svojega
znanja, od svojih sposobnosti, spretnosti in tako naprej in manj od nekih zunanjih vplivov, da ne rečem pritiskov. Toliko z moje strani, za zdaj, če bo seveda priložnost, mogoče lahko še kakšno, čeprav tudi moj spomin je precej luknjičav, dal bi zdaj besedo, ker mislim, da smo zaradi njih tukaj, delegatom, ki so takrat bili in pa seveda cenjenemu profesorju Repetu, bi najprej morda prvi krog vsakemu zastavil vprašanje ali dve, potem pa mislim, da se lahko pogovarjamo tudi brez mojih posegov, s tem, da bom seveda dal nekaj istočnic za pogovor. Bi pa vendarle začel, če dovolite, spoštovani delegati, najprej dal besedo profesorju Repetu, ker se mi zdi, da bi bilo dobro orisati takratni čas. To je bilo zelo turbulentno obdobje, ne samo v Jugoslaviji, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v Evropi in mislim, da preden spregovorimo o samem dogajanju na tem 14. kongresu in njegovih razsežnostih, da se morda spomnimo, kakšne so bile razmere, v kakšne okoliščine je ta kongres padel. Morda v nekaj minutah, če je to seveda možno. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi z moje strani. Ob pogledu na to množico mi je prišel na misel članek iz predvojnega desničarskega časopisa, ki je napisal, da je komunistov samo za eno umobolnico. No, zanima me, kaj bi rekel danes. Seveda vas ni toliko, kot je bilo članov ob kongresu, okrog 130 000. Točne številke nimamo, ker evidence niso bile takrat že preveč natančne, ampak vendarle, torej stranka se je ohranila, dobila svojo vlogo v današnjem slovenskem političnem prostoru in gotovo gre zasluga temu tudi torej zgodovinskemu dogodku, o katerem govorimo. Drugo, kar bi rekel, podobno kot kolegica Kaja Širok, torej tudi programska skupina Slovenska zgodovina, ki jo vodim, se veliko ukvarja s tem. Odprli smo posebno spletno stran oziroma Facebook, kjer bomo prav tako zbirali gradiva komentarje, kar nekaj jih je že, tudi v sodelovanju z medijskimi hišami. Naš logotip je, in zato sem pravzaprav to tudi povedal, ob vabilu, da si to ogledate in spremljate, naš logotip je taka malce fragmentirana kura, kokoš, ki pač nekako simbolizira današnje stanje. Postavljena pa je v stiliziran okvir, kakršen je v Sloveniji za plebiscitno akcijo, propagandno plebiscitno akcijo obstajal, naredil ga je Studio Marketing in so ga uporabljale vse stranke. Torej, to je bil okvir z nadnapisom Slovenija je moja država, to kot veste izhaja iz znanega prejšnjega gesla Slovenija moja dežela in tam je bil tudi lipov list, ki je potem postopoma izginil in ga danes kot nacionalni simbol in ga danes lahko vidite samo še na kakšnih tovornjakih. Torej, kaj hočem povedati? Plebiscit je bil poenotenje in v ta okvir so stranke naložile svoje želje in slike svojih voditeljev. Druga značilnost tega obdobja je, da so povsod v ospredju voditelji in tako je tudi še danes. No, ampak to, kar hočem reči in kar je pomembno za današnjo temo, je, da sta bili takrat ob 14. kongresu še ne čisto, ampak nekaj mesecev kasneje pa zagotovo doseženi dve soglasji. Soglasje, da naredimo nacionalno državo in soglasje, ki ga je prva izrazila ta stranka, kar je po svoje nenavadno, da gremo v Evropsko unijo. Tam smo tudi obstali. Torej, tretjega soglasja, kakšno državo želimo, kako jo bomo uredili, ni bilo in jaz mislim, da ob teh obletnicah, ki nas sedaj čakajo naslednji 2 leti, ob vsem zdravličarstvu, ob vsem razlaganju, kdo je zakaj zaslužen, kdo je komu kaj rekel v parkiranem avtomobilu pred skupščino in tako naprej, torej, da se v resnici zazremo v to, kaj od te države hočemo. Sedaj pa k vašemu vprašanju, zelo na kratko. Jaz ne bom posegal v notranje politične razmere. To, kar bi povedal v zvezi s kongresom in kar je bistveno in kar ste lahko nekako razbrali že iz tega, kar je bilo tukaj,
Stvari, ki so se dogajale v Sloveniji in v Jugoslaviji, so posledica mednarodnih odnosov. Brez konteksta mednarodnih odnosov bi se dogajanje odvijalo precej drugače. Torej, kontekst je bil pa, kot vemo, konec hladne vojne, padec Berlinskega zidu in vsi procesi, ki so s tem povezani, predvsem proces integracije v Evropi. Brez tega okvira torej je zgodovinska piramida obrnjena, smo mi sami sebi zadostni, ali kot je narisal Milan Mavar, nek zemljevid v časih, ko smo obupno želeli v Evropsko unijo, pa so nas blokirali, Slovenija kot center sveta. Ne? Torej, mi smo na sredini, periferija so pa New York, Pariz, Berlin in tako naprej. Ne? Se pravi, če gledamo zgodovino, jo moramo gledati v tem kontekstu. Druga zadeva, ki je pomembna, torej, na Jugoslavijo se je gledalo kot na tamponsko državo med dvema blokoma, še vedno takrat, kot državo, ki mora obstati. Torej, v tistem trenutku in še dolge mesece kasneje ni bilo na svetu države, ki bi zato, ker so v Sloveniji potekali neki demokracijski procesi, ker so tam nastale neke nacionalne oziroma, kot so to interpretirali, nacionalistične strančice, da bi zaradi tega razbili Jugoslavijo. Tretja pomembna zadeva. Torej, vse oči so bile uprte v Sovjetsko zvezo. Vsi so torej čakali, kaj bo s Sovjetsko zvezo. Če Sovjetska zveza razpade, je to nekaj drugega, kot če razpada Jugoslavija, ker tam je jedrsko orožje. Zato je bilo njihovo pričakovanje, da bo v Jugoslaviji razvoj šel torej po podobni poti kot v Sovjetski zvezi. Kar pomeni glasnost in perestrojka, torej najprej reforma vodilne partije in šele potem skozi reformo vodilne partije torej tudi demokratizacija družbe in države. Zato je ta kongres pomemben. Pričakovalo se je, da bodo Slovenci tisti, ki bodo reformirali Zvezo komunistov Jugoslavije. In tukaj treba reči tudi nekaj, ta želja po reformiranju je bila iskrena. Tako kot je bilo prepričanje Slovencev do druge polovice 80-ih let, da je Jugoslavija njihova domovina. Torej, vse te zgodbe, kako smo si želeli državo od Karantanije, naprej so neki miti. Nas je situacija v Jugoslaviji prisilila, da smo išli. Večina političnih generacij do tistega časa je v Jugoslavijo verjela, je vanje vložila veliko energije, tudi veliko finančnih sredstev, kot veste, in pač te okoliščine, ki sem jih opisal, so pripeljale do tega, da smo iz Jugoslavije išli. In ta kongres torej je imel to pomembno vlogo, ker se je percepcija, da bo to, kar se bo zgodilo s partijo, se bo zgodilo tudi z državo, dogajala, torej je bila navzoča v vseh državah in pri vseh politikih. In zato bi rad na tem mestu, ko bomo govorili o sebi, poudaril tudi pomembno vlogo Hrvatov. Torej, v slovensko-hrvaškem zavezništvu skozi 80. leta in potem ob osamosvojitvi je malo trenutkov, kjer je bilo nekaj iskrenosti in medsebojne podpore. Milan Kučan je nekoč v enih tistih razprav, vročih razprav v Beogradu rekel, Hrvati so se pripravljeni upirati do zadnjega Slovenca. In v resnici, če takrat Hrvati ne bi s tistim zamikom, ki je vmes prišel, tudi oni zapustili kongresa, bi se kongres po Miloševičevem konceptu nadaljeval, Slovenija bi bila odcepljena, izolirana, najprej strankarsko, v perspektivi naprej pa verjetno tudi državno. Zato je te stvari treba imeti pred očmi, ko razpravljamo o tedanjem kontekstu dogajanja. Hvala. Ta 14. kongres je bil sklican sicer z namenom, kot se spomnim, da bi si Milošević pravzaprav dokončno podredil najprej seveda Zvezo komunistov Jugoslavije in potem tudi celo državo. Slovenski komunisti pa so šli na kongres, oziroma ste šli na ta kongres z programom, ki je bil absolutno nekompatibilen s tem. Bil je
To je bil pravzaprav že socialdemokratski program, odpovedali ste se monopolnemu položaju partije, pristali na večstrankarske volitve, se zavzeli za spoštovanje človekovih pravic, za pravico do samoodločbe. Zvezo komunistov Jugoslavije ste videli kot zvezo zvez. Skratka, šlo je za dva popolnoma nasprotujoča si politična koncepta. Gospod Ribičič, glede na to, da ste vi vodili takrat delegacijo in bili predsednik, vas sprašujem, ste poznavajoč razmere verjeli, da bi lahko prepričali ostale, seveda mislim ta nesrbski blok, da bi podprli program, kakršnega je predstavljala Zveza komunistov Slovenije. Pa še nekaj, veliko se o tem govori, oziroma se je že takrat govorilo, ste že pred kongresom sprejeli odločitev o odhodu, namreč pojavljale so se teze ne samo v Beogradu, v Sloveniji se še danes pojavljajo, češ da je bila to predstava za javnost, ki je služila zgolj preživetju takratne partije, skratka, da je bil ta odhod naprej načrtovan zaradi, rekel bi, notranje političnih potreb. Da ste menda celo že sobe odpovedali v hotelu za zadnji dan. Ja, hvala lepa za besedo. Zdaj res je, da sem takrat bil predsednik, ampak seveda ta kongres se ni začel v Beogradu decembra 90, ampak se je začel v bitkah v centralnem komiteju in predsedstvu centralnega komiteja. Jaz sem pred kongresom bil samo na eni seji predsedstva kot nov predsednik, noben mi ni zaželil dobrodošlice, dobrodošel med nami ali kaj podobnega, začeli so s pripombami na to, kar smo sprejeli na našem kongresu in sem se že v prvo točko umešal, ko je bila razprava. Ja, še prej, da to rečem, tiste prejšnje bitke so tukaj na temi, ker tukaj sedimo največ nocel, seveda, Milan Kučan in Janez Kocijančič na sejah centralnega komiteja, pa še mnogi drugi, kot Vinko Hafner in drugi, ki jih ni več med nami. No, že v prvo točko sem se umešal, zame je bila zanimiva razprava, ali se bo kongres začel z Hej-Slovani ali z Internacionalo in sem rekel, da če se ne morajo odločiti, pa dajmo vzeti tisti spot, ki ga smo imeli mi pripravljenega za Evropo zdaj, z evropskimi simboli. Najprej so se smejali, ker sem mislil, da se se heca, prišel na sejo za to, da se norca dela iz nas. Ko so videli, da gre za res, so pa odločitev v tem sprejeli brez mene v tako imenovanem, jaz do takrat nisem vedel, da to obstaja, ožjem predsedstvu Zveze komunistov Jugoslavije, kjer niso predsedniki vključeni iz republiških organizacij. In ko sem naslednjič rekel, kdaj bomo nadaljevali tisto diskusijo, so rekli, ne, o tem smo že odločili pred 10 dnevi. To je ena takšna prva izkušnja. Ali smo verjeli ali nismo verjeli? Verjeli smo, da je vredno poskusiti. Ali smo se pripravili na odhod ali se nismo, smo se pripravili na odhod. Ne samo na nekih tajnih pogovorih v ožjem vodstvu, ampak tudi že iz sklepov 11. kongresa Zveze komunistov Slovenije je bilo na nekaj točkah očitno, da bomo poskusili doseči spremembo stališča, sicer pa ne bomo spoštovali tistega stališča, ki bo sprejeto. To se je posebej nanašalo na to, da naj Zveza komunistov Jugoslavije postane zveza, neka svobodna povezava republiških organizacij, ki jih ni mogoče preglasovati na podlagi načela demokratičnega centralizma ali pa en človek, en glas. Še nekaj je bilo takšnih odločitev, ki so bile sprejete. Mi smo šli tja z bedži, na katerih je pisalo za Jugoslavijo v Evropo. Ampak v tem je bilo tudi že to, zadnjič je Franci Pivec to omenil, če vas ne bomo prepričali, to ne pomeni, da bomo odstopili od te svoje odločitve, da gremo v Evropo. Na tistem mestu, kjer so govorili dokumenti našega kongresa o samostojnem položaju republiških organizacij, je bilo pa izrecno rečeno, da ne bomo priznavali
drugačne odločitve 14. kongresa, če bi do nje prišlo. Skratka, vedelo se je, vsakdo, ki je znal malo računati, je vedel, kaj je naš program, kaj je naša usmeritev, kje smo pripravljeni popuščati, kje nismo pripravljeni popuščati in se je to lahko izračunal. Jaz moram reči, da je bilo presenečenje ob odhodu. Seveda Milošević je imel poročilo, da sem jaz imel kufr spakiran, je bil spakiran, ampak je bil odprt. Jaz sem mogoče bil med manj pogumnimi v našem vodstvu takrat. Jaz sem mislil, da ko odhajamo, moramo hitro odideti, ne pa čakati. Tukaj bi rad korigiral tisto, kar je Božo rekel glede Hrvatov. Naš odhod bi nam zagrenil, otežil, če ne bi bilo Ivice Račana. Ta odločitev hrvaških komunistov je bila še večje presenečenje in je bila zelo pomembna. Ivica Račan je že 12 let mrtev, ampak če bi on danes bil predsednik republike, bi bili odnosi med državama drugačni in tudi te mejne stvari bi bile že zdavnej rešene. Zakaj je bilo Jaz mislim, da vsi so vedeli, kaj nameravamo, vsi so znali izračunati, pod kakšnimi pogoji bomo odšli, ampak niso verjeli, da bomo to storili. Zakaj niso verjeli, to je pa zdaj naslednje vprašanje. Jaz mislim, da naš odhod je nadaljevanje neke uporniške tradicije. Jaz sem bil takrat vesel, da se imenujemo prenovitelji, ker smo s tem reforme postavili v ospredje. Ampak tisti, ki so bili obveščeni ali po strani varnostnih služb ali pa zaradi našega pripovedovanja o tem, da resno razmišljamo o odhodu, niso verjeli, da bomo to storili. In rekel bi, kot nek dodatek temu, kar je govoril dr. Repe, on je rekel, da so bili te dogodki posledica mednarodnih odnosov. Redko je bila Slovenija na mestu, ko je ona vplivala na mednarodne pogodbe, na mednarodne odnose. In to je bil eden od takšnih trenutkov. Naš odhod je odmeval po celem svetu in lahko govorimo o tem, kaj je vse vplivalo na to, da smo se odločili tako, kot smo se odločili, ampak dejstvo je, da s to svojo odločitvijo smo vplivali na to, kako so se stvari razvijale tudi v drugih državah in poznaje. Hvala lepa. Gospod Kučan, gospod Ribičič je omenil že prejšnja dogajanja, ki so to predzgodovino samega kongresa. Na vseh teh sejah centralnega komiteja predsedstva in tako naprej so se bile, kot se spomnim takrat, zelo trde bitke. Slovenija je bila na tapeti praktično redno, ali zaradi domnevnih napadov na JLA, ali zaradi pisanja Mladine, ali zaradi nekih drugih zadev. Skratka, pa me zanima, ste na teh sejah imeli zaveznike, kdo so bili ti zavezniki, kakšni so bili vaši, bom rekel, odnosi v zakulisju, recimo v neuradnih pogovorih, je bilo čutiti vsaj pri nekaterih morda razumevanje za to, za kar se Slovenija in slovenski komunisti zavzemajo. Pa še eno vprašanje ali pod vprašanje, se vam zdi, da ste takrat vi in pa slovenski komunisti seveda naredili dovolj, da bi prepričali ostali del Jugoslavije za reforme? Ja, torej najprej lepo pozdravljeni, ampak preden odgovorim na to vaše vprašanje, da se mi zdi, da moram še nekaj povedati, in sicer v zvezi s tem, kar je rekel predsednik SD-ja, predsednik državnega zbora, gospod Židan, v zvezi z pogumom. Takrat je v bistvu šlo za dve vrsti poguma. Eden je bil povezan s temi neposrednimi grožnjami, ki so bile realne, o katerih se danes praktično ne govori, in je takrat zdaj že pokojni Štefan Korošec, ki je bil sekretar predsedstva
Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije v dobrih odnosih z generalom, ki je bil takrat minister za notranje zadeve, dosegel dogovor, da se nam ne bo zgodilo nič ob tem, ko bomo odšli iz Beograda. Grožnje so bile pa seveda realne, pa ne bi o njih govoril. Drug pomembnejši pogum pa je bil povezan z odločitvijo zapustiti kongres in zapustiti državo. Zveza komunistov je bila tudi naša organizacija in Jugoslavija je bila tudi naša država. In ni bilo vseeno, na kak način se poslovimo ali pa bolje rečeno razidemo tako z Zvezo komunistov kot tudi z jugoslovansko državo. Ali pustimo vtis, da smo zbežali, ker smo se pustili prestrašiti, ali pa odidemo dostojanstveno, zavedajoč se svoje odgovornosti v polni meri tudi posledic svojih odločitev. In zato je tudi trajalo tudi med nami razpravljanje, kdaj oditi iz kongresa. Ali takrat, ko bomo tako rekoč izvižgani, ali takrat, ko bomo zase, za Slovensko zvezo komunistov, za Slovenijo, za Jugoslavijo in za svet prepričljivo odšli, ker preprosto ni bilo več mogoče skupaj gledati v prihodnost, ne da bi škodovali tudi svojim nacionalnim interesom. In to je tudi v programu Evropa zdaj bilo zapisano. Zakaj govorim o tem zdaj? Zato, ker je tudi z odhodom Slovenije iz Jugoslavije bilo povezano veliko razprav, tudi tistih, treba je oditi, zdaj je zgodovinska priložnost, ni važno, kako odidemo. In mislim, da je bilo treba tudi takrat pokazati, mi se zavedamo odgovornosti, vemo, zakaj odhajamo in odhajamo na dostojanstven način. Nas ni iz Jugoslavije nihče podil, kot nas ni nihče vanjo sprejel in tudi prepodil nas iz Jugoslavije nihče ne bo. Mi odhajamo po svoji volji. To se mi zdi vredno povedati tudi zaradi danes še zmeraj aktualnih razprav, kdo je bil zakaj, kdo je komu nasprotoval. Če bi odšli tako, kot je bilo najprej mišljeno, bi izgledalo, kakor da preprosto ne znamo biti odgovorni tudi do svoje lastne preteklosti. Zdaj pa seveda o tem, kako je bilo, gospod Balažič, to, kar sprašujete na teh sejah. Treba se spomniti, da se vse to dogajalo v času zaostrovanja jugoslovanske krize, ki je pravzaprav posegala na vsa področja družbenega življenja, od politike do kulture, gospodarstva, sociale, do mednacionalnih odnosov in tako naprej. In da se je to pravzaprav zaostrovanje začelo že takoj po Titovi smrti, ker je bilo v temelju teh odnosov takrat pravzaprav nerešeno za sodoben način reševanja nacionalnega vprašanja v Jugoslaviji, posebej glede na položaj srbskega naroda. Te seje, ki so bile povezane z iskanjem izhoda iz krize, kjer so pač bili različni koncepciji in različni pogledi, so bili mučni. Nek vaš kolega, pokojni, ga ne bom imenoval, ker se ne spodobi, je na tistih nočnih sejah zgubljal živce in ga je že takrat skozi skrbelo, kako bomo po teh sejah odšli iz Beograda. Najbolj neposredno se je ta pritisk dogajal na tisti seji Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije, ki je pomembna za to, o čemer govorimo zdaj, ko se je hotelo z uporabo demokratičnega centralizma, torej s preglasovanjem v Centralnem komiteju, preprečiti sprejem dopolnil na slovensko ustavo. To je bila seja, ki se je vlekla, ki je bila na hitro sklicana, ki je bila mučna in ki se je končala z tem, da smo mi tam morali povedati, da smo najprej odgovorni slovenskemu narodu, torej da smo najprej Slovenci in šele potem komunisti. In tudi takrat je bilo precej žvižgov, ko smo odhajali. Govorim pa to zaradi tega, ker je naše stališče takrat na tej seji Centralnega komiteja bil rezultat dogovora in usklajenih stališč v takratnem slovenskem političnem vodstvu. Danes, ko se govori o teh stvareh, se govori tako, kar se je dogajalo v skupščini, kar se je dogajalo v tej strukturi, kar se je dogajalo v partiji. Nič, kar se je takrat dogajalo bistvenega, tudi s tistim 1. decembrskim preprečevanjem
mitinga resnice. Vsi ti ukrepi so bili usklajevani v političnem vodstvu, praviloma v predsedstvu republike, ki ga je takrat vodil Janez Stanovnik. Če bi takrat uspeli kogarkoli v slovenskem političnem vodstvu, katerokoli vodstvo posamezne inštitucije najti, da bi lahko razbili enotnost slovenske politike, potem bi se te stvari seveda odvijale drugače in se najbrž danes o tem ne bi pogovarjali. Tako da mislim, da je potrebno tudi z današnjega vidika, ko se dostikrat govori o enotnosti, pa da je treba biti enoten, je treba najprej povedati, na čem enoten. Enotnost ne more biti politični program. Politični program je lahko program in če je dober, če je kvaliteten, če za njim stojiš z argumenti, potem seveda lahko pričakuješ v dialogu podporo tudi drugih. No in takrat se je to med nami tudi dogajalo. Tako da seveda so te tenzije, ta nasprotovanja, ti prepiri, če se boste spomnili tudi prsta pokojnega Vinka Hafnerja, ki je napovedoval Miloševiću, kako se bodo stvari končale, če se ne bo strezno. Pak to so ilustracije tega atmosfere, so bile pa seveda od dneva do dneva bolj zaostrene. Če pa me sprašujete potem, kje so bili zavezniki, zaveznikov pravzaprav nismo imeli. Šele na eni od zadnjih sej centralnega komiteja, ko se je za besedo prijavil prvi veleposlanik potem Hrvaške v Sloveniji Celestin Sardelić, z dokaj grobim nastopom, tudi z dokaj grobim besednjakom, se je, kot so oni to takrat imenovano, prekinula hrvatska šutnja. Do takrat so Hrvati na vseh teh sejah molčali. Je seveda treba upoštevati, oni so imeli v svojih krogih precej delegatov, precej članov, ki so bili srpske nacionalnosti, se pravi, so imeli z tega vidika drugačno situacijo, kot smo imeli mi, ampak vendarle je bilo, vsaj z moje strani, pričakovati, da bomo podporo doživljali prej in tudi pri drugih stvarih, ki so bile ravno tako življenjskega pomena za Hrvaško, kot so bili tudi za nas. Pravi zaveznik, ki pa je vplival na stvari, je bil pa Bogić Bogićević, predstavnik Bosne in Hercegovine, Srb po nacionalnosti v predsedstvu Jugoslavije, ki je svojim glasovanjem na veliko presenečenje preprečil, da bi takrat uspela prizadevanja, da se v Sloveniji, tako kot na Kosovu, uvedejo izredne razmere in spostavi vojaška uprava. Gospa Lokar, ne morem si kaj, da ne bi omenil tistih vaših solz ob odhodu, ki so bile potem interpretirane tako in drugače. Vi ste že, mislim, da nekajkrat povedali, zakaj vas je vse skupaj takrat tako prizadelo. Zdaj, sam kongres je potekal v deloma mitingaškem vzdušju, polnem tedne strpnosti in tako naprej, nekaj je že gospod Kučan omenil, pa me vseeno zanima, kako ste vse skupaj doživljali, oziroma kakšno je bilo ozračje med samimi člani delegacije. Zdaj omenjeno je bilo vprašanje, kdaj oditi in tako naprej, ampak vendarle je bilo čutiti kakšne, ne vem, napetosti, morda tudi strah pred tem, kaj bi se zgodilo, namreč izredne razmere so bile v zraku stalno, ali pa še kaj hujšega. Pa tudi morda komentar, zdaj je, te dni sem nekje prebral eden od tako imenovanih mladokomunistov, je dejal, da vas je praktično ostale prisilil, da ste odšli z kongresa. Zdaj ne vem, s čim vas je prisilil, ni čisto jasno, s pištolo. Hvala lepa. No, jaz mislim, da je naša delegacija v vsem bistvenem odšla na ta kongres zelo dobro pripravljena in zelo poenotena. Vedeli smo, kje so točke, na katere absolutno ne bomo pristali in ne glede na vse posledice zaposlili kongres, če bo to treba. Zelo se tudi strinjam s tem, kar je prej rekel Milan Kučan, ko je dejal, da je bilo zelo pomembno Jugoslaviji in svetu in tudi domači javnosti pokazati, da ne odhajamo iz Jugoslavije zato, ker nas mečejo iz nje, da ne odhajamo iz Zveze komunistov zato, ker se pač počutimo prestrašene od nekega pritiska, ampak zato, ker imamo drugačen projekt. In da je ta projekt vreden vsakega tveganja.
To je bilo v naši delegaciji, jaz mislim, 100% jasno. Tukaj ni bilo razlik. Je pa res bila razlika med tistimi, ki so cepetali, kdaj se bomo odločili za ta nujni korak, in tistimi, ki smo želeli ustrajati do bridkega konca. In pokazala je zgodovina pravzaprav, kdo je imel prav. Tisti, ki pa danes pripovedujejo, kako so nas v karkoli prisilili, bi vam pa povedala eno anekdoto, upam, da mi ne boš zameril. Je eden od teh mladoturkov, tako jih jaz imenujem, rekel, z vsako minuto, ko vztrajamo na kongresu, izgubljamo glasove v Sloveniji. Jaz bi se rad vrnil v Slovenijo pokončno. Pa je rekel Milan Kučan, nič ne skrbte, jaz lahko pokončno stopim iz letala, ne da bi se sklonil. Gospod Kocjančič, takrat ste bili generalni direktor Adria Airways, bili ste v gospodarstvu. Pa me zanima, Markovič je takrat postajal vse pomembnejši dejavnik s svojimi gospodarskimi reformami, ki so jih slovenski gospodarstveniki, mislim, da kar v večjem delu močno podpirali oziroma so se jim zdele dobrodošle in pravilne. Me pa zanima, koliko so te ekonomske reforme oziroma vsa ta Markovičeva prizadevanja, da bi reformiral trg in tako naprej, koliko so bila v skladu s tem, za kar se je zavzemala slovenska partija in kako ste vi to videli? Je bil Markovič, bi rekel, zaveznik oziroma je pomagal na nek način Sloveniji s tem ali je oteževal, tudi seveda potem kasneje, ko se je začel, bom rekel, formalno postopek osamosvajanja Slovenije? No, tema je po sebi zahtevna, v glavnem mislim, da je bila ta Markovičeva reforma z prvimi, bi rekel, elementi lastninjenja, družbene lastnine dobrodošla. Mislim pa, da je bila v tej reformni politiki vsebovana tudi cela vrsta zelo grobih napak, ki so dodatno uničile Jugoslavijo. Recimo tisto fiksiranje kurza je pripeljalo do ekonomskega in finančnega kolapsa Jugoslavije. Poleg tega smo imeli neko kontroverzno situacijo, da se je zvezna vlada trudila, da bi uresničila nek koncept, začela je tudi ustanavljati svojo stranko, ker je zelo čuden v nekih razmerah in mislim, da je zvezna vlada tudi na koncu odigrala zelo kontroverzno vlogo. Konec koncev, kdo je poslal vojsko na naše meje in na Brnik? Markoviča vlada. Tako da imam do tega zelo ambivalenten odnos. Mislim pa, da je Markovič glede na situacijo in na razmere bil predsednik vlade, ki je državo zelo slabo obvladoval, ki ni bil sposoben preprečiti niti nacionalističnega divjanja po Srbiji, niti ni bil sposoben preprečiti monetarnega vdora Srbije, kot veste takrat, ko so kar iz neobstoječega denarja izplačevali penzije, in zato bi imel Markovič, s katerim sem se srečal tudi nekajkrat kasneje, ni ga žal več med nami, bi rekel, zelo strukturiran odnos. Ne bi ga bil sposoben oceniti ne pozitivno, ne negativno, hotel je spremembe, uvajal jih je pa na napačen način. In pravzaprav večji del tistih sprememb, ki jih je on uvajal, na koncu za to razmerje, o katerem zdaj govorimo, sploh niso bile relevantne. Če pa lahko še nekaj dodam prejšnjim temam, pa se ne bi rad ponavljal, bi rad dve stvari povedal. Prvič, jaz mislim, da je zelo pomembno, da niti naša stranka, niti mi iz tistih časov ne tekmujemo v Sloveniji na nekem tekmovanju, za katerega ne vem, kdo ga je razpisal, kdo je bolj zaslužen za demokratizacijo Slovenije in za osamosvojitev Slovenije. Kot veste, imamo v Sloveniji kar nekaj ego tripov,
kjer posamezniki pišejo o svoji zgodovinski vlogi. Mi smo o tem podpisali dogovor političnih strank in parlamentarnih skupin, in tisti dogovor, ki ste ga v našem imenu podpisala Ciril Ribičič in Miran Potrč, tudi mene obvezuje. Mislim, da tu velja tisto, kar je svoj čas zelo jasno povedal Milan Kučan. Slovenija se je osamosvojila in demokratizirala zaradi razpoloženja slovenskega naroda, slovenskega ljudstva in tisti, ki se zato pripisuje posebne zasluge, nemo pretirano verjeti. In drugič, o tem je govoril Milan, kaj je bilo bistvo problema. Poglejte, procesi v Jugoslaviji so bili demokratični, prisotni tudi drugje. Sem posod drugje, na Kosovem, v Vojvodini, v Črni Gori so našli zdrave sile. V Sloveniji jih pa niso našli, niti enega človeka niso našli. Tudi jaz se spominjam zelo grobih debat, ki smo jih imeli na seji o ustavnih amandmajih, ko sem se jaz vrnil v klop in sem se usedel zraven našega tovariša Sergeja Krajgerja, Dobrivoju Vidiču, sem pa rekel, da je umazano in podlo Slovencem učitati nacionalizem, ker ga je posod drugje več kot pri nas. Sem rekel, Sergej, sem bil pregrob. Je rekel, ne, bil si odličen in čestitam ti. Takrat sem jaz videl, da od partizanske generacije do najnovejših generacij ni razpoke. Veste, tako kot je Prešeren zapisal, je rekel, strahljivca v celem ni bilo števili, uvod k krstu pri Savici. Jaz mislim, da so nas naši kolegi v Jugoslaviji slabo poznali. In niso verjeli, da znamo biti Slovenci tako enotni. Pa smo bili enotni. Črtomir, o katerem je pisal Prešeren, je sicer svojo bitko izgubil, mi smo jo pa dobili. Zaradi enotnosti, zaradi tega, ker v Sloveniji ni bilo moč dobiti zdravih cilj. Ni bilo ne Janoša Kadarja, ne Husaka, ne nikogar podobnega. Do enega smo bili za to politiko. Šli smo pripravljeni na kongres, tista generacija voditeljev Zveze komunistov Slovenije ali pa stranke demokratične prenove je bila izjemno razgledana v teoriji partije. Natančno smo vedeli, kje so zanke in čemu se moramo izogniti. Vedeli smo, da moramo začeti pri človekovih pravicah in vedeli smo, da je bistven element, od katerega se moramo posloviti, demokratičen centralizem, ker s tistem so nas hoteli zlomiti in mi nas utegnili tudi zlomiti. Tako da jaz mislim, da smo izkoristili zgodovinsko priložnost, da je slovenska levica opravila svoje častno dejanje, marsikaj smo opravili celo prej, preden so to iz drugih političnih plati neba poskušali narediti in zato mislim, da je spomin na tiste čase zelo lep. Tudi zelo vesel sem, da vas vidim tukaj v takem številu in toliko starih pod narekovaji, tovarišic in tovarišev, ker v vsaki nostalgiji je sicer nekaj preseženega, nekaj pa lepega. Hvala lepa še za gospoda Krefta. Eno vprašanje, pa bi morda kar tukaj, kjer je gospod Kosjančič končal oziroma v tem zadnjem delu govoril o tem, da se je slovenska partija reformirala, da je vedela, kaj hoče in tako naprej. Danes se pojavljajo različne teze oziroma vedno znova se zastavlja to vprašanje, se je reformirala, ker je sama tako hotela ali zato, ker so jo okoliščine, predvsem danes je na desnici slišati, da jo je opozicija prisilila v to, da se je spremenila. Pa me zanima vaše mnenje, je za vas tudi to dilema? Hvala. Ko za začetek se človek odpravlja na tako srečanje po 30 letih, se najprej sprašuje, a se bomo še prepoznali med seboj, in moram reči, da sem hvaležen vsem, ki smo tukaj, za to, da smo to, kar smo bili še zmeraj. Kar se tiče pa teh dogajanj, je pa tako,
To so cela 80. leta z mojega vidika, ki je bil sicer najprej vidik tako iz marksističnega centra čez na Tomšičevo, kjer sva bila oba s Sonjo, pa potem še kdo drug. Mislim, da je Zveza komunistov Slovenije na prvem obdobju, pod prvim vodstvom 80. letih, še bila ta konzervativna sila, se pravi, da je bilo javno vzdušje postopno korak za korakom bolj reformistično, kot je bila ona sama. Da je v drugem obdobju pod naslednjim vodstvom pravzaprav predvsem čakala, kaj dogaja in ni želela preveč ukrepati, preveč posegati v dogodke. In da je v zadnjem obdobju, ko je prevzel Milan Kučan vodenje stranke, če pogledamo danes predsedstvo takratno, ki ga je Milan Kučan ne samo vodil, ampak tudi v pretežni meri vplival, lahko že nanga po zadnjem kongresu, da je to predsedstvo že samo po sebi pravzaprav ena velika koalicija. Da so v njem zastopani tako, recimo, agenti te radikalne levice, kot sem bil sam, najpogosteje zaradi teh povezav z alternativno sceno takratno v Sloveniji, pa do seveda tistih so bili izraziti nosilci ne samo nove rešitve nacionalnega vprašanja, ampak celo pozicije do odcepitve. Glavno vlogo so pa verjetno imeli tisti, ki so se zavzemali za temeljite ekonomske reforme in višjo vlogo menedžmenta. Tako da ta stranka je bila takrat ena velika koalicija in to je seveda tudi pripomoglo, da je lahko opravila to, o čemer danes govorimo, pa tudi to, da je v nadaljnjem obdobju odigrala, jaz bi rekel, izjemno pomembno in izjemno pozitivno vlogo v celotnem procesu 90., 91. in 92. leta in verjetno tudi še naprej. Hvala lepa. Jaz bi vendarle malce na temle se ustavil, ko pravite, da je potem odigrala pomembno vlogo, pa me vendarle zanima, takrat, ko ste prišli z kongresa, je bilo to deležno nedeljene podpore v slovenski javnosti, celo videl sem neke izjave, takrat že konkurenčnih strank ali zvez ali organizacij, ki so priznavali to slovenski partiji kot pomembno in veliko dejanje, z nekaterimi rezervami seveda, pa vendar. In me zanima, ali je potem Zveza komunistov Slovenije in njene naslednice, ali so uspele in v zadostni meri kapitalizirale ta ugled, ki si ga takrat pridobila. Ne mislim samo na volitvah, ampak tudi sicer mislim pri vplivu na družbene procese, ki so se potem v nadaljevanju, bom rekel, še tja v 90. leta dogajali, privatizacija, nacionalizacija in tako naprej. Skratka, razvoj družbe in družbenih sistemov. Pa morda, doktor Krefker, ste... Ja, gotovo ne ve vsem, čeprav je ta dejanska zmaga na volitvah 90. leta bila Pirova zmaga, kar ni dobro, je bilo to vendarle izjemno dober štart. Mislim, da je nemogoče pričakovati, da bi socialna demokracija ves čas igrala tako rekoč glavno vlogo, zato ker je pač imela pomembno vlogo v preteklosti. To je nesmiselno. Tisto, kar se meni zdi nekako premalo, je to, da ni ostala povezava med socialdemokratsko sredinsko usmerjeno politiko in levo, radikalno politiko, da je torej pravzaprav z lastnim premikanjem na političnem polju omogočila, da obstajajo bolj radikalne, bolj socialne, včasih celo bolj socialdemokratske sile, kot je sama danes. Gospa Lokar. Hvala za to vprašanje, ker mislim, da je zelo pomembno. Jaz mislim, da je bilo zelo veliko stvari, ki smo jih po nepotrebnem in prehitro izpustili iz rok. Bilo je pa tudi nekaj stvari, ki smo jih pa uspešno branili. In tisto, kar smo uspešno branili, jaz mislim, da je bil položaj enakopravnosti žensk v Sloveniji. To je edina točka, edina
na kateri nam niso uspeli praktično oduzeti nič. Niso nam vzeli pravice do svobode rojevanja, niso nam zrušili sistema vrtcev, niso nam uničili, čeprav so ga v velike meri oslabili pokojninski sistem, niso nam do konca zrušili javnega zdravstva, zelo delajo na tem. Niso nam uničili sistema skrbi za starejše, čeprav je zelo oslabljen. Vse te stvari in seveda dodali smo tudi nekatere nove elemente, ki jih prej v socializmu ni bilo. Recimo pravica do svobodne spolne orientacije ne bi se prebila, če ne bi bili tudi mi tisti, ki smo jo zelo močno podpirali. In zakaj o tem govorim? Zato, ker je pravzaprav žensko gibanje v Sloveniji ponazarja to, o čemer si ti, Leo, govoril. Našo sposobnost, da smo povezani s silami najbolj naprednimi v družbi, ne glede na to, da imamo tudi znotraj same Zveze komunistov ali pa njenih naslednic močne konzervativne odpore. In to je formula, jaz mislim, kako je mogoče tudi v bodoče se boriti za socializem znotraj kapitalizma, ker druge možnosti v tem trenutku pač nimamo. Hvala lepa. Gospod Ribičič. Ja, jaz sem znan bil v Ustavnem sodišču po ločenih mnenjih in bom tudi tukaj govoril, poskusil malo drugače govoriti. Zdaj, vse je malo preveč idealistično prikazovanje, vse je bilo v redu in v preteklosti in vse je danes in zvestoba ideje je pomembna in tako naprej. To se vse lepo sliši, ne? Tudi razumem, da se to govori, ker končno o nekem pogumnem dejanju zadnjih 30 let v Sloveniji ni bilo mogoče govoriti, če pa smo govorili, pa ni tega nihče slišal razen prisotnih, ne? Ker so tudi novinarji šele v zadnjih tednih po 30 letih spremenili svoj odnos do tega dejanja. Tukaj med nami je Andrej Marinc, ki je bil predsednik Zveze komunistov Slovenije in je še zdaj zvesti član, ampak ni njegova zgodovinska zasluga v tem, da je eden od najbolj zvestih starejših članov. Njegova zasluga je, da se je takrat odločil za takšno izbiro svojega naslednika. V tem primeru je bil to Milan Kučan, ki je dajal obete, da se bodo stvari začele spreminjati. Ne, da bodo ostajale enake. Če je bil takrat vodil Zveza komunistov Slovenije kdo drug, marsikaj od tega, kar se je pozneje zgodilo, ne bi bilo mogoče uresničiti. Tudi ne smemo pretiravati z podcenjevanjem tistih, ki smo jih takrat imenovali kot skupina mlado komunistov. Treba je priznavati, da so oni imeli tudi vpliv, oni so pritiskali recimo v konkretnem primeru za čim hitrejši odhod. Nekateri drugi so rekli, ne, moramo ostati in ustrajati celo do konca kongresa, kar je bilo po moje pretirano. Ampak danes moramo videti, seveda, če oni podcenjujoče govorijo o nas, ne, kar se je pač zgodilo enemu od njih v zadnjem času, to ne pomeni, da mi ne moramo videti njihove realnega vpliva in realne vloge. In danes bi bil vesel, če bi bilo med nami več mladih. Pa tudi, če bi bili razboriti in taki, da bi razburjali sedanje vodstvo in ga kritizirali. Zdaj pa sam še nekaj besed o tem, kaj se je dogajalo po prihodu. Mi, ko smo se vrnili, smo najprej vsaj deloma spremenili ime naše stranke, smo šli na svobodne volitve, smo tam dosegli relativno zmago, jaz se strinjam z Levom, da je to bil relativni poraz, ne? Tako kot je bil to na zadnjih volitvah relativni poraz, ne pa relativna zmaga Janeza Janše, ker zmagovalec je pač tisti, ki oblikuje vlado, ki ima v svojih rokah oblast. Ampak mi smo takrat bili na nek način veseli, vsaj jaz osebno, da smo se razbremenili vseh teh očitkov, da smo stalno na oblasti, da imamo monopolno oblast in tako naprej. In smo poskušali delati iz opozicije. To ni bilo enostavno. Jaz mislim, da sem bil idealen predsednik za tisti čas. Kot tak, ki je pomirjujoč, kot tak, ki ne pretirava, ki ne sprejema radikalnih odločitev, pa ki zna potem, ko je Milan Kučan odšel v bitko za predsednika države,
sem v tem kolektivnem vodstvu moral usklajevati različne interese. Zakaj sem bil idealen? Zato, ker v tistem času je bilo pomembno pokazati javnosti, pa zlasti tudi Demosu, da nima opravka več za staro komunistično partijo, revolucionarno, ampak ima opravka z neko prenovljeno politično stranko, ki želi v normalnem demokratičnem sistemu in parlamentarnem sistemu tudi normalno delovati. Enkrat, ko so nas prevarali, ko niso spoštovali dogovora v Demosu, sem jaz zelo črno gledal in bil jezen na to, ker so z vrstnim redom sprejemanja odločitve pač tako naredili, da so sprejeli tisto, kar smo se dogovorili in kar je Demosu odgovarjali. Druga točka je pa bila, da gremo na predčasne volitve, ker je nam odgovarjali. To pa ni bilo izglasovano. In ko sem rekel profesor Bučarju, poslušajte, prekršili ste dogovor, ja, kaj morem, so pač glasovali poslanci, kakor so po svoji vesti, ne mi afne guncat, nek takšen odgovor sem dobil. Zakaj to pripovedujem? Ko sem jaz prav črno tam gledal, prevaran, je prišel k meni en poslanec Demosa in je rekel, kam boste pa zdaj odšli? Iz Beograda ste odšli v Ljubljano, kam boste pa zdaj odšli? Proti naši večini. Ki je bila včasih res kar malo podobna tisti večini, ki smo jo gledali na 14. kongresu. Vendar se je hitro stvar premaknila, čim je bilo v javnosti jasno, da ne delujemo več kot stara partija, je en del povezovalnosti v Demosu zelo popustil, ker niso imeli tistega sovražnika, ki jih je povezoval. Drugo, kar so seveda uspešno dosegli v sodelovanju z nami, je bila osamosvojitev in to je bil drugi cilj in potem jih ni bilo več tistih vezi, kajti programsko so bili sicer vsi zelo raznorodni in raznoliki. No, ampak stvar, ki se je zopet spremenila, lahko se pa ne bi, je bila povezana z osamosvajanjem. Jaz sem vesel, da zdaj o tem lahko odkriteje govorimo kot v preteklosti. Demos je soliral pri osamosvajanju, čeprav je vedel, da so stvari vezane na dvotretjinsko večino. In nas je postavil pred izvršena dejstva večkrat. No in ko smo se mi enkrat temu uprli, pa rekli, ne bo plebiscit takrat, ko vi rečete, ampak takrat, ko se bomo dogovorili, da bo plebiscit. No, takrat je Demos poskusil iti v osamosvajanje sam, z zborovanjem na Kongresnem trgu, kjer je prišlo nekaj 100 ljudi. Vedeli so, da se mudi z osamosvajanjem, po drugi strani je pa se pokazala razpoka, neenotnost in to, da samozadostni niso in ne morejo sami odločati o usodi Slovenije. No in kaj so storili? Sej vsaka čast, da so to naredili. Jaz bi rad videl, kdo in na kakšen način je ta sklep sprejel. Ampak šli so k predsedniku predsedstva Milanu Kučanu in so rekli, dragi Milan, jaz predvidevam, da je bilo tako, ker mi tega pač ni noben povedal, pa vem po posledicah. Dragi Milan, lepo te prosimo, da nam pomagaš, da dosežemo enotnost Demosa in opozicije glede osamosvajanja. In on je rekel, ja, z veseljem. In potem smo imeli sestanke, na katerih smo se usklajevali. Toliko časa, dokler nismo dosegli soglasja. Jaz in to, kar štejem si za svojo zaslugo, čeprav je bila bolj takšna postranska, ampak se mi zdi, da je bila pomembna. V enem trenutku nisem želel pristati na dogovor, ne zaradi tega, ker se mi ne bi strinjali z njim, kot SDP, kot prenoviteljska stranka. Ampak zaradi tega, ker se s tem niso strinjali v LDS-u. Takratni predsednik LDS-a je odšel, je rekel, jaz grem na redakcijo rolanja po sceni v Mladini, nimam več časa za te vaše pogovore z vami. In takrat bi lahko sprejeli odločitev, vsi ostali smo se dogovorili okrog večine in drugih spornih vprašanj. Vendar je bilo moje stališče in mi ni bilo lahko takrat ustrajati pri tem stališču,
ker so bili vsi na drugi strani, vse politične stranke. Ko sem rekel ne, dokler LDS-a ne da soglasja, nismo storili še dovolj, da jih prepričamo. Danes je še bolj jasno možno reči kot takrat, kaj bi se zgodilo, če ne bi ravnali na takšen način. Kaj bi ta razpoka pomenila in ali bi jo šteli samo v problemu daljše vojne, ali bi jih šteli lahko v žrtvah, v številu žrtev takrat, ko je prišlo do intervence. No in jaz upam, da ta zgodba kaže, da smo mi poskušali biti načelni, skladni z našim programom, tudi takrat, ko javnost za to ni vedela in tudi še 10, 20, 25 let zatem o tem ni bilo ničesar slišati, pa lahko šele danes to povemo, tako da ima tudi nek odmev v javnih medijih. Hvala. Na to temo mogoče okoli kapitaliziranja tega ugleda, ki ga je imela Zveza komunistov Slovenije takoj po kongresu, 14. kongresu, takoj po odhodu iz Beograda. Torej, jaz sploh ne vem, koliko se da ugled sam po sebi kapitalizira. Kapitaliziraš ugled, če imaš resen vpliv na družbene spremembe. In takrat smo imeli zelo relativen vpliv na družbene spremembe in pravzaprav je cel proces od takrat do danes šel v smer liberalnega kapitalizma, ki je nasproten socialdemokratskemu konceptu. Vmes je bila tudi v svetovni socialni demokraciji neka oscilacija, najprej smo imeli približevanje liberalnemu kapitalizmu z raznimi Blairi, Schröderi in podobno, pa smo imeli spet nek vzpon socialne demokracije in zdaj bi rekel, da smo zopet v precejšnji krizi socialne demokracije. V bistvu se je vmes nekaj zgodilo, kar je po mojem povsem nasprotju z našimi pogledi. Pretežen del slovenske družbene lastnine je izginil v tujih rokah, tisti, ki so hoteli na hitro obogateti, so na hitro obobožali in jaz osebno bi se strinjal z orientacijo socialne demokracije, da se je treba usmeriti bolj v levo in bolj v zeleno smer. Mi moramo imeti jasen koncept in se moramo izboriti za neke svoje temeljne zahteve. Naj samo povem, da je pravzaprav v stališčih nekaterih ljudi, tudi najvišjih voljenih funkcionarjev, neka velika zabloda. Vsi pogrešajo enotnost, ki smo jo imeli ob osamosvojitvi. Samo to enotnost lahko dosežemo samo na vsebinski osnovi. In v tem trenutku vsebinske osnove za enotnost v Sloveniji nažalost ni, pa bi se dala hitro ustvariti. Morali bi biti bolj gospodarji na svoje zemlji, morali bi se zboriti proti tistim temeljnim rakastim pojavom, recimo proti revščini, prekarnosti in tako naprej, morali bi uveljaviti načela socialne pravičnosti in solidarnosti. V bistvu socialno-demokratska načela. Ampak dokler mi ne bomo imeli vsebinske osnove za enotnost, so vse tiste stopnje, kjer se ljudje navdušujejo nad pojmi, kot je sprava in podobno, po mojem povsem zgrešene in stran pot. Hvala. Še eno temo bi odprl, se mi zdi pomembna, prej je sicer gospod Repe omenil, in sicer mednarodni vidik takratnih dogajanj na Zahodu so takratni spor med Slovenijo in Srbijo gledali kot na spor dveh nacionalizmov. Sloveniji so sicer priznavali demokratične reforme in prizadevanje za demokracijo in tako naprej, ampak so ji pa tudi učitali separatizem. Pa vendar, kako je bil odhod slovenskih komunistov oziroma kako je ves ta dogodek bil pomemben v mednarodnem kontekstu? Očitno, da kljub prizadevanjem, kot je bilo rečeno, da bi domači in tuji javnosti dokazali, da se slovenska partija trudi reformirati ostale v Jugoslaviji, očitno se
takrat to še vendarle ni spremenilo, vsaj v pojmovanju tujine. Ne vem, morda doktor Pe. Ja, torej izhodišče je tako, kot sem pravzaprav povedal. Najprej je treba povedati, da o Sloveniji v tujini razen nekaj diplomatov in 5 ali 6 novinarjev niso vedeli ničesar. Vi morate imeti pred sliko tedanjo situacijo, vsi diplomati, vsi novinari, se pravi vsi predstavniki medijev so živeli in delali v Beogradu. Če so že prišli v Slovenijo, slovenske oblasti, torej neke vrste slovenska informativna vlada, bi lahko rekli, oziroma en njen del, Republiški urad za informiranje, je sem in tja poskrbel za to, da so ti novinarji prišli v Sloveniji, vozili so jih okrog z avtobusi, gostili, razlagali folklorne posebnosti Slovenije in tako naprej. Ampak percepcija Jugoslavije je bila percepcija enotne države oziroma percepcija, kot so jo oni videli iz Beograda. In to velja tudi za diplomate. Zelo malo jih je recimo se spuščalo na te neke lokalne ravni. Pri mnogih državah je pa, kot je Francija in drugih, da je pa ta torej centralistični koncept države in naroda sploh izenačen, kot veste. Torej ta podoba se je začela spreminjati šele z 10-dnevno vojno v Sloveniji in nič prej. Kaj so videli? Videli so neke reforme, tako kot sem rekel, videli so začetek preobrazbe Jugoslovanske partije, ki se je začel v Sloveniji in na personalizirani ravni z Milanom Kučanom. Wall Street Journal, to je največji časopis ameriškega kapitalizma z najvišjo naklado, je takrat v letih 88-89 Kučana označil za najbolj naprednega komunista na svetu, Slovenijo pa za bogato socialistično zaplato, ki ima višji BDP kot Portugalska, Španija in še nekaj držav v Evropski uniji, kjer pač se začenjajo neki elementi kapitalizma, demokracije in tako naprej. Torej upanje je bilo, da bo to, kar se je začelo v Sloveniji, da se bo razširilo na Jugoslavijo. Ker do tega ni prišlo, je bila percepcija in je v veliki meri še danes in v starih diplomatskih krogih in v zgodovinarskih krogih, da je Slovenija, da je Slovenska partija razbila Jugoslovansko partijo in da je Slovenija razbila Jugoslavijo. Tudi po 30 letih jaz sem sodeloval na desetinah različnih konferenc, sestankov in tako naprej, se ta percepcija ni spremenila. Tudi ko sva s predsednikom Kučanom razpravljala o srbo-hrvaški izdaji njegove biografije v Sarajevu pred enim letom, je bilo to temeljno izhodišče. V tistem bunkerju v Konjicu, v katerem Tito nikoli ni bil, smo imeli to razpravo, bili so vidni predstavniki tedanjega političnega življenja, Mesić, Dizdarević in še nekateri drugi. Jović ni mogel priti, nažalost tudi ne Tupurkovski. To je vodil hrvaški politolog Jović in njegovo stališče je bilo, da bi Slovenska partija morala vztrajati do konca. Še bolj radikalno je bilo to postavljeno v nekaterih drugih debatah v Mostarju in drugje. Skratka, to je bila ta percepcija, da Slovenija v bistvu razbija Jugoslavijo. Treba je vedeti še dve zadevi. Torej, Marković je imel nedvoumno podporo zahodnih sil, da ohrani Jugoslavijo s krediti in na druge načine. In JNA je tudi v diplomatskih izjavah, tudi v izjavah diplomatov, recimo britanskih diplomatov danes, ki so objavljeni, je bila prepričana, da ima JNA ustavno vlogo zaščititi Jugoslavijo. Torej, tako Marković kot vojska sta imela
tiho dovoljenje vseh velikih sil in tudi evropske, nastajajoče Evropske unije, takrat Evropske skupnosti, da zadržita Jugoslavijo skupaj. To, kar se je zgodilo, so bili pač spopadi, najprej v Sloveniji, treba je vedeti, da so to prvi spopadi na evropskih tleh po drugi svetovni vojni, vendar niti spopadi v Sloveniji niso bili tako bistveni, čeprav so spremenili mnenje recimo pri Genšarju, ki je to sam občutil neposredno. Bistveni so bili spopadi na Hrvaškem, bistveno je bilo uničevanje Dubrovnika, bistveno je bil Vukovar in torej genocid, ki je bil izveden tam. In če bi rekel grobo in neposredno slovenska in hrvaška neodvisnost je bila dosežena na posnetkih, ki so prihajali od tam. Ko so se ti posnetki preselili v Bosno in Hercegovino, to nikogar več ni zanimalo. Hvala lepa. Gospod Kučan, kako ste vi videli to v, ne vem, kontaktih s tujimi diplomati, predstavniki, to percepcijo takratnih dogajanj? Potrjujejo to, kar je rekel dr. Repe? Ja, mislim, to je bolj ali manj znano in mislim, ni treba več kaj dogajati. Najbolj mora biti eksplicitno je to stanje izpovedal državni sekretar Združenih držav Amerike Baker par dni pred našo odločitvijo v slovenski skupščini z grožnjo, da ne bodo Združene države Amerike nikoli priznale Slovenijo. On kot demokrat, ki je vedel, da je bil za to slovensko odločitvijo plebiscit, je grozil tam s takim stališčem, kot praktično danes Trump in sploh vsi po njem po svetu uveljavljajo svojo demokracijo in svoje interese. Tako da to pravzaprav ni bilo nič nenavadnega. Res pa je, da je v veliki meri tem, bi rekel, neugodnim ali pa ne dobronamernim stališčem do Slovenije, do slovenske odločitve botroval strah pred razpadom Sovjetske zveze. To je takrat bilo seveda neko vprašanje, ki je viselo v zraku. Ta Sovjetska zveza je razpadla po recimo zaslugi Gorbačova na relativno miren način, Jugoslavija pa v krvi, na kar smo mi upozarjali in se dostikrat pozablja, da je bil že januarja 91. v slovenski skupščini sprejeta resolucija oziroma predlog o mirni razorožitvi Jugoslavije, ki je bil zavrnjen povsod. Takrat je pač bil še čas, da bi mednarodna intervencija omogočila miren razhod Jugoslavije, ampak ker sem že star pa počasi razmišljam še o teh stvarih, ki so bile prej povedane, dve stvari. To, kar je govoril Ciril, mora biti jasno, šlo je za zakon o plebiscitu. O tem so se kresala mnenja, to je trajalo par dni, par noči, nekateri so izgubljali živce, so odhajali in šlo je za to, ali bo to, kar sem rekel prej, tudi odhod Slovenije iz Jugoslavije, ta razdružitev, ko smo jo mi ponujali, temeljila na verodostojnih argumentih, na argumentih, ki bodo prepričali mednarodno javnost. Ni bilo vseeno, ali bo ta odločitev sprejeta na referendumu z navadno večino ali s kvalificirano večino. In ta kvalificirana večina je kasneje, ko je šlo za mednarodno priznanje Slovenije, bila pravzaprav ključen argument. Če se spomnite, tam so bile tudi razprave. Dosti je, če pridejo 3 ljudje, 2 bosta za, 1 bo proti, mi smo zmagali, zdaj je zgodovinski trenutek, treba je oditi. No, ne bom o tem razpravljal, mislim, to ni pravzaprav tema tega današnjega razgovora. Drugo pa je seveda vprašanje, kaj se je dogajalo z to recimo dediščino odhoda takrat in takratne zveze komunistov kasneje in kaj se dogaja danes. Tisto, kar je mogoče takrat odlikovalo tisto zadnje desetletje slovensko partijo, je, da je znala nekako dovolj temeljito analizirati procese v Jugoslaviji in svetu in izluščiti tisto, kar je za politiko in za politično odločenje delovanje bistveno. Danes, če pogledate, kaj je pravzaprav v Sloveniji bistven spopad. Bistven spopad je za prostor javnega. Prostor javnega kot prevladujoč določa slovenska ustava. Ne mislim samo javno šolstvo, javno zdravstvo in tako naprej, tudi javni prostor.
ne, ki se krči, ne, in tu je stik s tem, kar se danes pravzaprav imenuje zelena politika, ne, obramba javnega prostora. Če se spomnite, pred 2 leti, mislim, kdaj se je začela razprava o Magni, ne, najboljše zemljišče, velik Viking Krik, 100 ali ne vem koliko trgovskih centrov, ki se po Sloveniji gradijo na najboljših zemljiščih, nikogar ne moti. Ne. Neka Magna, jaz nič Magno ne branim, hočem samo povedati, ne. Neko stvar se zapičiš, to vidiš, to nasprotuješ, medtem se pa seveda odvija cela paleta tega, kar pomeni poseganje v tvoj javni prostor, v javno dobro. In če je kaj za socialdemokracijo danes, veliko ključno je obramba tega javnega prostora v najširšem smislu. Ne. Tako da mislim, ta sposobnost analize in osredotočanja na tisto, kar je bistveno, jaz mislim, da je pač bilo in je tudi danes bistvo politike. Hvala lepa. Ja, mislim, da se počasi približujemo terminu, ko bomo morali končati. Odhodu, ampak ne bo predčasen. Ampak ne še oditi. Imam še eno vprašanje za vse enako, oziroma prošnjo za komentar. Zmeraj ob takih obletnicah ne, potem skušamo izluščiti kakšno sporočilo teh preteklih dogodkov, ne, ki je aktualno tudi za današnji čas. In lepo bi prosil še seveda vsakega od vas, da poskuša razmišljati o tem, v čem vidite morebitno aktualno sporočilo takratnega dogodka. Zdaj pa mislim seveda na ta 14. kongres in kar se je na njem zgodilo. Kako je lahko ta dogodek še aktualen tudi danes? Oziroma, kaj se lahko iz njega naučimo za današnje potrebe in za današnji čas? Pa začnemo kar pri dr. Kreft. Kar sem se jaz naučil pri tem je, da se da velike stvari izpeljati, če si to upaš. In bi rekel, da to, da si drzneš potegniti veliko potezo, je nekaj, kar danes zelo onemogoča tej deželi, ki se skuša pravzaprav skriti pred vsemi na tem svetu in tudi pred vsemi izzivi, ker misli, da bo šel ta kelih mimo nje. Mi smo dejansko razpravljali ne o tem, a bomo odšli z kongresa ali ne. Razpravljali smo na kongresu, kdaj bomo odšli. Smo pa pred kongresom razpravljali, čeprav mora biti rahlo retorično, a bi sploh šli na kongres, a nismo že izven tega. To je bilo vprašanje. In zakaj smo se odločili, da gremo? Odločili smo se zato, ker je treba bitke, spopade sprejemati, če želiš kaj narediti politiki, ne pa se jim izogibati. Hvala lepa. Gremo kar po vrsti, gospod Kocijančič. Prvič, jaz mislim, da je treba vzeti obzir, da se časi spreminjajo. 30 let je dolga doba in recimo, da smo v nekih obdobjih na osnovi marksistične analize družbe verjeli, da je osnovno razmerje med delom in kapitalom, je danes povsem jasno, da je prevladujoč faktor tretji, znanje. Sloveniji gre relativno dobro in mislim, da je čas za smele poteze. Lahko veliko naredimo iz tega našega stanja, s tem, da bi rabili precej več ambicioznosti in precej manj zazrtosti v lastne spore. Hvala lepa. Gospod Kučan. Ja, v politiki je pač tako, treba je dve stvari, treba je verjeti, kaj hočeš, in drugič, treba je verjeti, na kak način boš to uresničil. In to, če je kaj mogoče se naučiti iz tega, kar se je dogajalo pred 30 leti, je po moje aktualno tudi danes. Hvala lepa. Gospa Sonja Loka. En ključen del tega spopada in tudi način, kako se je končal, je bil povezan z demokracijo. Z demokracijo znotraj same Zveze komunistov Jugoslavije. Vprašanje demokracije znotraj današnjih strank je ključno vprašanje v Sloveniji. Če tega ne bomo rešili, nikoli ne bomo prišli od politike, ki omahuje med aferaštvom in pragmatizmom. Za vizijo je potrebna demokracija. Hvala.
Ja, zdi se mi, da ta odhod z kongresa je na nek način v skladu z tistim uporniškim duhom, ki je najbolj prišel do izraza med narodno-osvobodilno borbo, zlasti v tistih obdobjih, kjer so bili prekinjeni stiki med slovenskim vojaškim vodstvom in jugoslovanskim, kjer je dejansko dihala in delovala Slovenija dokaj samostojno v drugi svetovni vojni. In mi smo ta duh, to izkušnjo poskušali upoštevati tako pri svoji odločnosti, kot pri tem, da mora Slovenija biti nek samostojen faktor. Danes se pa v odnosih v Evropski uniji te naše izkušnje iz bivše Jugoslavije ne upoštevajo dovolj, niti ne tiste, ki so zadevale samostojnost Slovenije, in še manj tiste, ki terjajo od posameznika nek pogum, da sprejme odločitev, ki ni popularna in ki nima večinske podpore. Hvala lepa. Torej Hobsbawm pravi, da je pogled na zgodovino lahko iz žabje ali iz ptičje perspektive. Iz žabje perspektive moram žal reči, da mi je misel vzela Sonja Lokar. Dodal bi samo to, da so bile v državo, ki jo je gradila tudi ta stranka, že na začetku vgrajene zelo velike konstrukcijske napake, ki nas tepajo še danes, da ne znamo upravljati države, da ne vemo, kaj je nacionalni interes, ta beseda je zbanalizirana, in da ne moremo doseči tega tako imenovanega tretjega soglasja za prihodnost. In to je odgovornost vseh strank, ki so vladale v Sloveniji teh 30 let. Na makroravni ali iz ptičjega pogleda bi rekel, da bo treba temeljit premislek o tem, zakaj se v Evropi dogaja isto, kot se je dogajalo v Jugoslaviji. Hvala lepa vsem sogovornikom. Hvala tudi vam. Žal je ostalo verjetno še kar precej vprašanj, na katere nismo odgovorili, lahko bi o tem debatirali verjetno še zelo dolgo. No, nekaj priložnosti za to bo morda zdaj čez nekaj minut. V imenu organizatorjev naj vas povabim še na kratko druženje spodaj v spodnjem preddverju. Skratka, vidimo se še tam v preddverju. Hvala še enkrat vsem in lep pozdrav in vse dobro.